spoštovani obiskovalci. Spoštovani obiskovalci, dragi starši, dedki in babice in vsi tisti, ki stojite ob strani našim malčkom pri petju. Ljubitelji zborovskega petja, lepo pozdravljeni in dobrodošli na območni reviji predšolskih, otroških in mladinskih pevskih zborov Zagorja ob Savi, tukaj v Kulturnem centru Delavskega doma Zagorje. Območno revijo Pojemo pomladi 2019 organizira Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, območna izpostava Zagorje ob Savi. Letos na reviji sodeluje kar 14 zborov in jaz. Ampak jaz ne bom pela, bom samo brala in govorila. No, mogoče bom pela v zaodrju, ampak obljubim, da se me ne bo slišalo. 14 zborov. A ni to lepa številka? Res pravi dokaz, da se v Zagorju rado poje, ter da se za prihodnost zborovskega petja pri nas ni treba bati, kar smo seveda zelo, zelo veseli. Zato pa moramo pohvaliti tako šole, vodstva in zborovodje. In seveda ne smemo pozabiti na najpomembnejše. Najbolj moramo pohvaliti vas, domače, mamice in očije, pa babice in dedke, tete, strice, sestrične, bratrance, vse tiste, ki vzpodbujate naše male in velike pevke in pevce. Brez vaše vzpodbude ne bi bili tukaj. Pa mislim, da si zaslužite en aplavz. Kar dajte si ga. Zato na tem mestu še enkrat posebna dobrodošlica vsem mladim zagorskim pevkam in pevcem. No, prisrčno dobrodošlico pa moramo izreči tudi našim gostom iz Trbovelj. Zaradi njih smo letos na reviji prišli na številko 14. Mogoče je tudi prav, da se popravim, ne samo v Zagorju, v Zasavju mislim, da se nam ni treba bati za prihodnost zborovskega petja. Vsem nocojšnjim malim in velikim pogumnežem, ki bodo stopili na ta oder, pa želim naslednje, da bi odlično zapeli, se pri tem neizmerno zabavali, pa da bi se spet kmalu srečali na tem odru. Če smo letos na številki 14, moramo drugo leto prilesti na 15. A se strinjate? Ja. Danes bomo nastope razdelili na dva dela, na koncert ob 16:30 ter na koncert ob 19. uri. Prav je, da na balkon sedaj pošlem pozdrave in dobrodošlico strokovni spremljevalki revije, gospa Janja Dragan Gombač, pozdravljeni, hvala, ker boste danes poslušali Mlada grla. Dobar dan. Preden pa začnemo, moram posredovati še pozdrav in dobrodošlico našega župana, gospoda Matjaža Švagana, ki skupaj z občino Zagorje vedno podpira vse prireditve v okviru Javnega sklada za kulturne dejavnosti iz postave Zagorje, torej tudi današnjo revijo. Vsem obiskovalcem in še posebej nastopajočim župan želi prijeten in res lep večer. Dovolite, da dodam še to, da bo vsak zbor po odpetem programu prejel tudi priznanje za sodelovanje, ki ga bo podelila gospa Vanda Kopušar, vodja območne izpostave Zagorje ob Savi, ki pa jo v tem trenutku tudi vabim na oder. Gospa Kopušar, prosim. Lepo pozdravljeni, spoštovani starši, cenjeni obiskovalci. Rada bi vam prebrala pismo enega od staršev. Odposlano je bilo na območno izpostavo Zagorje, torej v mojo pisarno, po lanski pevski reviji Pojemo pomladi, ki je bila 20. aprila, torej 2018. Naslov tega pisma je Kulturni hram in pevska revija Pojemo pomladi. V petek 20. aprila se je v Zagorskem delavskem domu odvijala pevska revija z naslovom Pojemo pomladi. Nastopajoči otroci s korepetitorji in zborovodji so uspešno in kvalitetno opravili svoj del na odru, kar pa ne velja za starše v dvorani.
Žal se nekateri starši ne zavedajo, koliko truda je vloženega v en sam tak nastop. Tako truda naših otrok, kot tudi zborovodje. Ko je povezovalka brala svoje besedilo in med nastopom, seveda, če ni slučajno nastopal vaš otrok, se je veselo klepetalo, nekateri so govorili celo med intoniranjem. Veliko se vas je prerinilo v prve vrste, da ste lahko naredili lep posnetek svojega otroka, nato pa takoj, ko je vaš otrok odpel, dvignili svojo prečastito in s tem dodatno še pol vrste in brez vseh predsodkov, ne glede na druge nastopajoče, odvihrali domov. Češ, mi smo za danes končali. Moram pa reči, da so bili poslušalci v drugem delu revije neprimerno bolj hvaležni. Kakšen zgled dajemo svojim otrokom? Pevsko revijo je spremljala tudi strokovna ocenjevalka, ki svojim strokovnim mnenjem pomaga zborovodjem in s tem posredno tudi našim otrokom, ki spopolnjevanju in boljši interpretaciji pesmi. Da pa lahko to stori, mora najprej pesmi slišati, kar je bilo onemogočeno v takšnem šundru in z glasnim preletavanjem majhnih otrok. Žal premajhni otroci, ki še niso obvladljivi, niso za takšno prireditev, čeprav nastopajo njihovi večji bratci ali sestrice. Moramo se zavedati že iz samega spoštovanja do nastopajočih, da kulturni hram ni otroško igrišče in ne nakupovalni center, kjer se lahko prosto gibamo in se pogovarjamo. Zato v bodoče vsi tisti, ki se vam mudi domov, stojte zadaj in ko vaš otrok odpoje, neopazno zapustite dvorano. Tisti, ki ste se pa prišli na klepetat, pa raje ostanite na terasi, pa še šepetati vam ne bo potrebno. Lep pozdrav od poslušalca, ki bi rad poslušal petje, če bi mu bilo to omogočeno. Seveda je ime in priimek v moji pisarni. Hvala lepa za razumevanje. Vsem vam želim lep večer, vsem nastopajočim pa uspešne in sproščene nastope. Hvala lepa. Hvala. Hvala, gospa Kopušar. Prijazno bi vas tudi jaz prosila, da dvorano zapustite ob in samo ob menjavi zbora na odru, ter da v tem trenutku tudi izklopite svoje mobilne telefone. Nocoj je v tem hramu dovoljena samo glasba, ki pride iz ust vaših in naših mladih pevskih junakov. Naj še dodam, da je revija snemana in fotografirana. Sedaj pa začnimo. Na oder vabim otroški pevski zbor Sonček, vrtec Zagorje ob Savi. Zdaj pa takole, smrkci in smrkete. Jaz se bom večkrat omaknila, vi pa za sekundo pomahajte v dvorano. Potem pa začnemo, velja? Ok. Mahamo. Super ste. Prebrala bom, kaj so zapisali o sebi. Tukaj res najmlajši smo, saj še v vrtec hodimo. Petjem naša je vrlina in zapojemo vam kot uglašena violina. Da pesem naša zadoni, srečka vedno poskrbi, piko na i pa Simon s klavirjem naredi. Letos zapeli bi vam o zajčku, ki v gost po družino pohiti, o mamicah naših, ki radi jih imamo, in o lisički z vitorepki, ki kokoške lovi.
Upamo, da bo zvenelo lepo in uživali bomo vsi skupaj zelo. Gospe in gospodje, otroški pevski zbor Sonček, vrtec Zagorje ob Savi. Ljudsko Zajček bi se ženil rad ter Bitenčevi pesmi Mamica moja ter Mesec in Lisica zvitorepka bo pri klavirju spremljal Simon Prašnikar. Zborovodkinja zbora je Srečka Vutković. Zajček bi se ženil rad, ko bi si znal nebesno zbrat.
Let smo prebili, na odru pa že naslednji zbor, ki nam bo polepšal tole popovdne. Pozdravljeni otroški pevski zbor podružnične šole Šentlambert, osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje. Njihov opis je v rimah. Ne vem, kaj je to, ampak očitno se letos rime dobro rimajo. Ali ste že slišali, ali že veste, v Šentlambertu v šoli dogaja se veste. V letošnjem letu, ko spet bo jesen, praznoval se v šoli visok bo jubilej. 40 let čez 100 jih bo štela. Res je že stara, a zato nič manj vesela. Saj otroci so tisti, ki jo držijo po konci, ki prinašajo energijo, učiteljice pa jim jo nazaj delijo. Pa občutimo to energijo še s pesmijo in melodijo. Tri vesele nam bodo zapeli in obljubljajo, da se ob njih bomo luštno imeli. Res? Tako, zdaj ste slišali, zdaj tudi že veste, da šola v Šentlambertu ena A je in to čisto res je. Ljudski, moj klobuk ima tri lukne, bo sledila pesem avtorice Bine Štampež-Mavc Klobučki sreče. Zanjo je napisal priredbo Lojze Krančan. Na bongusu se bo z rokami igral Sašo Kotar. Svoj nastop bodo, tako kot so ga začeli, tudi končali z ljudsko Na oknu deva je sedela. Patrik Vozel bo igral na harmoniki, tamburin Sašo Kotar, na trobenti pa bo Lovro Ležič. Mislim, da tudi malce ponosen, ker je bivši učenec podružnične šole Šentlambert. Otroški pevski zbor podružnične šole Šentlambert, osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje. Pri klavirju bo sedel Simon Prašnikar, zborovodkinja Manca Pišek. Ki ima tri lukne.
Veseli smo, da je danes z nami mini otroški pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake. Najprej en aplavz za njihove mikice. A niso luštne? Mini zbor na odru je sestavljen iz mini pevcev z velikim veseljem do petja. Radi pojejo vse, prav vse pesmi, pa naj bodo to ljudske pesmice ali pa tiste iz radija. V enem letu so zamenjali tri učiteljice in prav z vsakom so se na vajah zabavali, peli in plesali. Njihove najljubše pesmice so tiste, ki govorijo o živalih in pomladi. Feri Lajnšček je napisal Kokljo, ki melodijo je prilepil Milan Ostojič, in s Kokljo bodo naši mini pevke in pevci tudi začeli svoj nastop. Sledili pa bosta dve ljudski, Mujcek Drota Prosi ter So ptički se ženili. Dobrodošli na odru, mini otroški pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake. Pianist Simon Prašnikar, zborovodkinja, ki je zbor prevzela pred 14 dnevi, ampak se je vseeno pogumno prijavila na revijo. Anita Kiral. Thank you.
Na odru prisrčno pozdravljam otroški pevski zbor podružnične šole Kisovec, osnovna šola Toneta Okrogarja Zagorje. Veliko vas je, super! Zbor letos pridno obiskuje 33 učenk in učencev od 1. do 5. razreda. Na vajah se družijo, se zabavajo, predvsem pa se veselijo učenja novih pesmi. O letošnjih pravijo takole. Prišla je pomlad, spet zborček naš mlad bi pesmi vesele predstavil vam rad. O škratu in tini zapojemo vam, o ptičkih na veji, ki prebudijo nov dan. Na koncu dodamo še šopek cvetlic, da nariše nasmeh vam preko lic. Tihomila Dobravc se je poigrala z besedami v pesmi Prstan, z melodijo pa skladatelj Marjan Korošec. Sledila bo Majska, avtorja Jožeta Humerja. Skladatelj pri tej pesmi je Peter Eben. Poslovili pa se bodo slovensko-ljudsko v priredbi Marjana Šijanca, Jaz bi rad cigajnar bil. Otroški pevski zbor podružnične šole Kisovec, osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje, bo pri klavirju spremljala Katarina Skrinjar, zborovodkinja zbora pa je Nataša Jazbec. Ima čarobno
Veseli smo, da je danes z nami tudi otroški pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake in podružnične šole Mlinše. Otroški pevski zbor sestavlja 26 pevk in pevcev od 2. do 5. razreda osnovne šole Ivana Kavčiča in podružnične šole Mlinše. Na vajah se radi zabavajo, tudi kaj potelovadijo, predvsem pa radi pojejo. Ponedeljkovih vaj se veselijo že od prejšnjega ponedeljka in vsak ponedeljek komaj čakajo naslednji teden, ko se bodo spet zbrali in skupaj zapeli različne pesmice. A imate res tako radi ponedeljke? Res? Njihov program, takole so ga sestavili. Čmrv si je izboril prvo mesto. Pesem je napisala Dragica Sojer Jurečič, melodijo pa je dodal Jakob Jež. Naj dodam, da bosta solistki pri pesmi Neža Kovač in Iva Martinčič. Na drugem mestu je pristala slovenska ljudska v priredbi Ambroža Čopija, Če bi jaz bila včelica. Kot zadnjo pa so za vas izbrali pesem V deželi nije. Lahko se pohvalim, da je avtorica pesmi Piroška Sič-Birsa moja primorska sorodnica. Bojan Glavina, skladatelj pesmi, pa ni z menoj v sorodu. Gospe in gospodje, samo za vas otroški pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake in podružnične šole Mlinše. Simon Prašnikar bo sedel za klavirjem, zborovodkinja Anita Kiral. Try.
Na odru strumno stoji predzadnji zbor. Pozdravljeni otroški pevski zbor osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje. Dragi obiskovalci, takole pa zgleda velik pomladni šopek fantičev in dekličev, malih glasnih zvončkov in trobentic. Skoraj 40 je vseh radoživih, igrivih, radovednih, vsevednih. Svoje znanje nabirajo v šolskih klopeh od 1. do 5. razreda osnovne šole Toneta Okrogarja. In v zboru je več kot 15 prvošolčkov. Prvošolčki, roke gor, da vas vidimo. Vse pazite na njih, ne? Pazite, ne? Super. Prav vsem se radi udeležujejo pevskih vaj, saj se na njih družijo, veselijo in uživajo v petju. S pesmimi popestrijo šolske prireditve, vsako leto pa zbor sodeluje tudi na območni reviji, tako kot danes. Glasovi malih pevcev bodo zazveneli v naslednjih pesmih. Šla je Botrica Lisica, avtorice Anje Štefan in skladateljice Tadeje Vulc. Solistka bo Lea Koban. Potem bomo slišali pismo Otona Župančiča. Melodijo je napisal Blaž Podobnik. Kot zadnjo pa so izbrali gorensko-ljudsko v priredbi Katje Gruber Preljubi Šentlenart. Solistka pri pesmi bo Tinkara Pograjc. Otroški pevski zbor osnovne šole Toneta Okrogarja Zagorje je pripravljen. Je pripravljen? Pripravljena je tudi njihova pianistka Polona Troha. Še zborovodkinjo pokličemo na odar. Katarina Skrinjar, prosim. Thank you.
Še zadnji zbor v prvem sklopu koncerta je na vrsti. Pozdravljeni mladinski pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake. Zbor sestavlja 29 pevk in pevcev, druži pa jih veselje do petja in glasbe nasploh. Vaje imajo dvakrat na teden, največ pa se jih zbere, zanimivo, v petek zjutraj ob 7:30. To zjutraj imam jaz narobe napisano, pa se zvečer dobite. Zjutraj. Oh. Vsi zaspani pridejo na vajo, malo potelovadijo, se upojejo in že so dovolj zbujeni za prepevanje pesmi. Lepo je, ko se dan začne s pesmijo. Lepo pa bo tudi sedaj, ko nam boste zapeli svoj program. Until We Meet Again je irska ljudska hvalnica, ki jo je priredil Ambroš Čopi. Fran Levstik je avtor že praktično ponarodele Stoji učilna zidana. Pesem bomo slišali v priredbi Tomaža Habeta. V svoj program so uvrstili tudi črnsko duhovno I've got peace like a river. Priredbo je prispeval Anton Koprivšek. Komaj čakamo, da vas slišimo. Mladinski pevski zbor osnovne šole Ivana Kavčiča iz Lake bo spremljal pianist Simon Prašnikar. Zborovodkinja zbora je pogumna Anita Kiral. Danes sem že omenila, tudi ta zbor je prevzela pred komaj 14 dnevi. Prosim. Thank you.
Spoštovani obiskovalci, dragi starši, to je bil prvi koncert na območni reviji predšolskih, otroških in mladinskih pevskih zborov Zagorja ob Savi. Hvala vsem vam v dvorani in vsem nastopajočim na odru, še posebej strokovni spremljevalki revije gospe Jani Dragan Gombač. Hvala pa tudi vodstvu in osebju kulturnega centra Delavski dom Zagorje. Če se odpravljate proti domu, vam še naprej želimo lep večer, drugače pa prijazno dobrodošli na drugem koncertu, ki se bo začel ob 19:00. Do takrat, nasvidenje.